Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Danes v našem studiu mlad pisatelj Alen Nemec, ki je pred kratkim izdal svoj prvenec Mečevalec. Več o knjigi pa bova debatirala ravno z Nemcem. Alen, pozdravljen. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Torej, Mečevalec, tvoj prvenec. Pa nam za začetek povej, o čem govori knjiga? Ja, morda za tiste, ki še niso slišali za njo, gre za fantazijski roman. Drugače je knjiga postavljena recimo v obdobje, bolj tako srednjeveško obdobje, v eno tako zeleno deželo, v kateri je več gradov, več kraljestev, kraljev. In potem seveda gre v bistvu za neko borbo med temi kraljestvi, borbo za preživetje, za zmago in ne nazadnje tudi borbo za življenje. Mečevalec. Naslov knjige je Mečevalec. Kaj predstavlja Mečevalec in zakaj Mečevalec? Mečevalec je v bistvu en lik, pozitiven lik, ki bi naj nekje v tej zgodbi bil odrešilen lik, ki bi rešil ljudstvo pred nekimi temnimi silami, ki se bodo enkrat pojavile. Drugače pa obstaja več mečevalcev v tej knjigi. Gre za nek vrh vojakov, za tiste, ki so najbolj spretni z mečem in tudi za neke momente, v katerih bodo ti mečevalci prišli v ospredje in potem tudi morda rešili ta kraljestva pred ljudstvi. O tem pa se seveda lahko več prebere gledalci tudi v same knjigi. Vidim, da si knjigo prinese v sabo. Zanimiva ilustracija, kako je nastala? Ba je za tem ena zanimiva zgodba, oziroma ni navadna ilustracija. Ja, zdaj recimo, če knjigo pogledamo, gre v bistvu za en linorez, torej ne gre za klasično ilustracijo. Ilustratorka, ki je ime Tamara Rimele, je v bistvu te poteze z linolejem izdolbla. Spodaj naredila eno monotipijo in mislim, da je naredila kar en lep izdelek. V knjigi najdemo tudi več ilustracij, zemljevidov, grbov, tako da je potem to ena lep, res prava zaokrožena celota. Govoril si o zlih silah, torej borba med dobrim in zlim tudi v tvoji knjigi. Ja, vsekakor, ne. Kot je tudi v življenju vedno neka borba, sem tudi jaz v svoj roman umestil ene pozitivne like, pa spet tiste malo bolj zlovešče. In vse to se nekako smiselno prepleta, na koncu pa potem morda kasneje izvemo, kdo bo v tem boju tudi uspešnejši. Od kje je ideja, navdih za knjigo? Moram priznati, da ideja najbolj iz tega, ker sem velik ljubitelj fantazijskih filmov. Najbolj aktualna je sedaj serija Igra prestolov, pred tem me je navdušil tudi Gospodar prstanov. In ko sem jaz to bral, ko sem jaz to gledal, sem si mislil, zakaj pa tudi jaz ne bi nekaj takšnega naredil, napisal. Vedno sem imel bujno domišljijo in sem odločil, da to domišljijo tudi spravim na papir oziroma na ekran. Glede na to, da si spisal knjigo, to pomeni, da si v mladosti rad bral ali te je bolj navdušil film? Pa nekako oboje v dobri meri. Rad sem bral, še raje pa sem spremljal, gledal filme. Vse filme vezane na zgodovino, vezane na vojno, srednji vek, tudi seveda te fantazijske filme. In potem sem preko najbolj preko tega se odločil za tudi pisanje tega romana. Torej, pisanje romana, kdaj so nastali zametki te knjige? Kdaj se je začela, kdaj se je rodila ideja in kdaj se je začela uresničevati? Ja, nekje leta 2014, kot sem tudi omenil v sami knjigi, sem začel z nekimi osnutki, z opisi te dežele, zelene, kot jo sam imenujem, z opisi kraljevskih rodbin, z nekimi miti o teh mečevalcih. Vendar so me vmes omejile določene študijske obveznosti, tako da je večji del knjige nastal leta 2016 in takrat v tistem letu sem res konstantno pisal tudi po več ur na dan. Pa je bilo težko, si imel vedno motivacijo ali ti je kdaj zmanjkalo motivacije v tem letu 2016,
Ali je takrat kar so besede kar letele na plano? Ja, bolj to drugo, motivacije, pa tudi nekih idej mi res ni zmanjkalo. Pravim, morda tu in tam je zmanjkalo časa za vse to, ampak ko sem se enkrat zvečer usedel dol, ko sem malo v glavi premislil o tej zgodbi, ni bilo nobenih težav in sem tudi po 5-6 strani, potem v 3-4 urah brez problema napisal. Če se ne motim, je bil povod tudi eno pismo, ki si ga napisal čisto tako, brez ideje, da bi kasneje nastala knjiga in si potem iz tega izhajal. Ja, točno tako. Zanimivo je, da se v bistvu prva stran, ki sem jo jaz zapisal, jo najdemo nekje tam okoli 70 strani in predstavlja eno pismo, ki ga je napisal kraljevi sin, mislim da. Tako da sem v bistvu, kot si sam enkrat omenil, knjigo začel v bistvu pisati na sredini, oziroma sem vsaj ta začetek tja umestil. Potem sem pa seveda na tem gradil in stvari so se pač odvile, kot so se. Kaj bi povedal o slogu pisanja? Je to čisto tvoj slog ali te je pri tem kdo navdušil, navdihnil? V bistvu, morda malo tako podzavestno sem, ne vem, sledil Martinu ali pa Tolkienu, ker sem tudi njun velik oboževalec, ampak mislim pa, da vseeno je moj slog malo bolj preprost, ni toliko tudi dolgovezanja oziroma nisem pretiraval v nekih odvečnih besedah. Neko mešanico mislim, da sem našel, neko sredino pravo in tudi bolj našel svoj slog. No. Mislim, da nisem posnemal ravno kogarkoli. Mečevalec, to je prva izmed treh knjig, kolikor mi je znano. Nameravaš spisati torej trilogijo, je tako? Ja, tako je. To je samo prvi del. Tudi v osnovi sem imel toliko zgodb, toliko neke domišljije v odzadju, da sem si že v začetku nekako opredelil zgodbo na tri knjige. Tako sem se tudi zastavil, razpletel, da v bistvu upam, no, da bom nekje konec tega leta začel z pisanjem potem drugega dela, ki se seveda smiselno nadaljuje na pravem prvem delu. Se pravi, ideja je bila dejansko že za vse tri knjige. Moral si le še razporediti dogajanje. Se pravi, v prvi knjigi dejansko izvemo o tem, kdo je mečevalec, kakšna je njegova vloga, potem pa se verjetno zgodba skozi drugo in tretjo knjigo dokončno razpleta. Ja, že na začetku sem si to razporedil. V bistvu pa v prvem delu še ne izvemo, kdo je mečevalec, oziroma lahko si bralec sam razbere, lahko sam iz nekih detajlov ugotovi morda, kdo je mečevalec. Njegova zgodba se bo bolj razkrila, umestila v drugem delu in potem seveda dokončala naj bi se v tretjem. Drugače pa, ja, kot si sam dejal, imam toliko enih idej, zgodb, da bi bila morda škoda, da bi vse zaključil samo v enem romanu. Si tudi delaš na osnovni šoli dve, kolikor mi je znano, pa boš uspel te službene obveznosti povezati s pisanjem druge knjige, da ti ne bo vzelo preveč časa. Ali je bilo tisto študentsko življenje vseeno bolj naporno za pisanje knjige? Ja, to je zdaj zanimivo vprašanje. Res je, zaposlen sem na osnovni šoli dve v Murski Soboti in sedaj seveda mi je prva služba in ko najdem čas, prosti čas za kaj drugega, delček tega namenim tudi za pisanje knjige. Upam, da bom si našel čim več prostega časa, ki ga bom seveda temu tudi posvetil. Če pa se navežem na drugi del, ja, ko sem pa študiral, pa je bilo morda več časa, ampak smo ga namenili za potem druge kakšne občasne sproščujoče dejavnosti in potem se nismo toliko skoncentrirani za knjigo in zato je tudi knjiga morda nastala malce kasneje, kot bi lahko. V knjigi so tudi tematske pesmi. Kako to, da si se odločil za nje? Morda zato, da malo dopolnijo neke take tu in tam za koga odvečne misli, besede, malo dodajo nek plus, da se malo bolj sprostiš.
Tudi včasih sem sam v prostem času kaj malega tudi upesnil, ampak tega ne bom izdal, ker ni za mene toliko kvalitetno. Sem se rajši osredotočil na pisanje romana, ampak vseeno morda tudi, da bralce malo mistično približam te kraje, ta svet, katerega se potem lažje, na katerega se lažje osredotočijo. Kako je kaj z feedbackom bralcev? Si dobil že kakšne odgovore, mnenja, kritike? Moram priznati, da zaenkrat sem zelo zadovoljen z komentarje tistih, ki so knjigo že prebrali ali vsaj malo prelistali. Povabljam sem recimo tudi že na en knjižni sejem, ampak o tem zdaj ne bi. Pripravlja se tudi ena kritika oziroma neke vrste recenzija enega fantazijskega kritika. Tako da delamo na vsem, delamo na tem in zaenkrat res več ali manj same pozitivne stvari, spodbude, tu in tam seveda tudi kakšna kritika, ampak ta služi samo za spodbudo, da se še resneje in konkretneje lotim te zgodbe. Cilj je verjetno najprej prodreti na slovenski trg, kaj pa kasneje? Razmišljaš morda o prevodu v angleščino? Sploh sedaj, ko je ta žanr tako popularen dejansko po celem svetu. Ja, zagotovo, da razmišljam o prevodu, ampak to je seveda povezano z dodatnimi finančnimi vložki, v katerih seveda še zdaj ravno, s katerimi se sedaj še ne morem spopasti. Imam pa namen, da v bodočem letu, v 2018, naredim prevod v angleščino. Verjamem, da mi bo uspelo, pozneje pa morda tudi še v kak drug jezik. To pa iz preprostega razloga, saj je ta žanr literature v tujini zelo bran, zelo spoštovan, tudi seveda za voljo te serije Igre prestolov. Zato mislim, da bi bila takšna, bom rekel, investicija v tujino več kot dobrodošla. Sam si tudi velik športni navdušenec, navijač Mure. Si morda lahko obetamo kakšno knjigo povezano z nogometom, navijaštvom, morda kaj v Muri? Ja, mislim, o tem ravno še nisem razmišljal. Kot sam imenil, sem velik ljubitelj športa, tudi seveda lokalnega športa, nogometnega kluba Mura. Morda enkrat, ko bom zaokrožil to zgodbo o Mečevalcu in če bo seveda uspešna, se lotim tudi to vrstne tematike, kjer pa bi seveda našel več kot morda več strani, kot sem našel za Mečevalca, kajti tukaj pa imam še več zgod, ne. V tem smilju morda tudi ti veš kaj več. Dobro, Alen, hvala za obisk v našem studiu in veliko sreče v prihodnje. Ja, hvala, da ste me povabili, sem zelo vesel in pa tudi jaz upam, da bo ta knjiga, ta moj roman Mečevalec zaživel in da bo tudi priljubljen med vsemi bralci. Drage gledalke, dragi gledalci, to je bilo za danes vse. Hvala za vašo pozornost in se vidimo prihodnjič.